dansar vi några på babbi. Konstina i gratin fi. Pivce in pa muzikante. Ugostino per Franci. Mama je rekla, kukar si boš postlal, tako boš spal. Meni je tole čisto redo. Sam še kakšno lušno, kaj mrva diši. Pa se va tako lušno imela. No ja, vi, drage gledalke in gledalci, verjamem, da se boste imeli. Če ne drugač, zaradi tega, ker vas prijazno vabim v gostilno pri Francet. Človek prenese mnogo tega. Ako porazov konec ni in to upanje zbledi, niti solza več ne pomaga. Mislila sem, da me ljubi in da mi bosta ob strani, ko bom sama žalostna. Sobec, prazno dušo hranjene. Kdaj ostala senca sem z tvojega življenja? Teče rika, teče solza, voda tiho odnašal se. Dragi moji, če sem za sodom, še ne pomeni, da ne moram imeti v mojih gosteh kakšne luštne dame. Vanja Kuštrin je zagotovo ena takih, kjer bi se mogel jaz malo lepšo obleči, kakšen lepši sod dati, ampak lej, gostilna je pač gostilna. Vanja, dobrodošla v gostilni pri Francet.
Lep pozdrav, Franci, tebi in vsem tukajšnjim obiskovalcem in gledalcem pred televizijskimi sprejemniki. Odlično. V veliko veselje mi je, da sem danes tukaj z vami. Z veseljem sem se odzvala po vabilu, tako da hvala lepa. Odlično. Vanja, mene zanima nekaj. Gledamo vse povsod, same lepe pesmice, ker zdaj si se čist vrgla v muziko, profesionalna pevka. Ja, res, zdaj lepa sem rekla nič več, ampak samo resno naprej, tako da dobila sem tudi dobro, zelo dobro ekipo na Hrvaškem, s katero dobro sodelujem in tako nastajajo tudi moje skladbe, ne, katere bomo tudi danes slišali. Boš zdaj pela ali boš popevljala ali pa pjevala? Pela bom zdaj le, pela. Ja, zdaj. Ja. Aha, pjevala pa ne boš. Pjevala bom pa kasneje. Kasneje, ja. Aha. Ampak zdaj in pjevaš in popevleš in poješ. Tako, malo v Sloveniji, malo na Hrvaškem, tako da se kar veliko dogaja na mojem področju. Avstrija bi tudi šla pet? Ja. Avstrija, tudi Ungel, mogoče čez nekaj časa, ne, v prihodnosti. Rusi prihajajo, ja, pa njima ješ pa ruski? Ja, ja Rusi zdajle, ja, Rusi, ja. Tudi oni, jih je kar veliko. Imajo dinar, pa take so jim všeč, veš. Ja, tako. Ja, ne, pa bi bilo zanimivo, ne, narediti kako rusko skladbico, iti na njihov trg, ne. Tok milijonov gledalcev je le, ne. Se strinjam. Tudi posel. Mogoče v prihodnosti, ampak zdajle, kot sem rekla, sem tukaj v Sloveniji in na hrvaškem koncu, tako da imam tukaj publiko, imam na hrvaškem koncu publiko. Skratka, če bo tako naprej, bom zelo zadovoljna, če bodo nastopi, bom zelo zadovoljna, ker je tudi v tem letu sem imela tudi kar precej nastopov, tako da hvala Bogu in če bo naslednje leto tako, bom zelo zadovoljna. Bo davčna, ful zadovoljna. Kaj pa CD plošče? CD plošče, ja, trenutno zdajle še nimam CD-ja, ampak zdajle je tudi tak čas, ne, ker je vse preko interneta in dol dobijo pesmi in tako naprej. Mogoče čez čas ne bo tudi CD, ampak zdajle ne. Prav, potem pa nam zapoj, ker hočemo slišati tvoj glas. Hvala lepa. Dame in gospodje, doma pred televizijskimi ekrani, Vanja Kuštrin, lepotica. Želim malo spominam. Leta so odšla, nisi več s menoj, a v srcu še je slika tvoja. Novo jutro zbuja me, a na usnicah i mi piše tvoje. Še si te želim, sama zdaj živim, ni slabo, a bilo je bolje. Kdo mi vzil je tebe, ko sem te najbolj ljubila, a vidijo te, da si z drugo dajo ljubiš in da srečan si. Da si s drugo daj
Bohdi, Francka, še enkrat. A, bohdi, bohdi. Pa sluši, danes sma zadnja, sem se zmislila, a zda bila penzije? O, sem že včeri, ja. Pa ti, a spa hruntala, ki sa spet malač trkljni prečmari, vsak mjesec je elemen. Oh, tu se sem že kadej preštudirala, Micka. A, no. Sem pa jaz znedna, viš? O, ja, ja. Tu ste kar mjač črkle je, jaz pa drhač, da bim notra, viš? Paš kako? Ja, ja, lej, zdaj glih ta prava ura. Boja pa klicale te na tist radio Alpski val, zdaj ima je glih tiste male ahlase. Meki boš pa z malimi ahlasi delala? Ja, pej, se si ti rekla, da se morava znajti v tel kriz? Ki zdaj fantaziraš? Zdaj bo pa klicale ti, ja, lej, pa čakaj, kar tipkam zdaj. Ja, sa številka biješ na pamet. Ja, ben kipi, ben se kar naprej. Drindlam ti. Čaki. Kole, dobra. Vidaš, zvoni. Dobr dan. Francka par aparatu, ja, zapaluje, kličem, ja. A imate zdaj tiste male ahlase zdaj, a ne, ja, ja. Pa čakajte zdaj, jaz predajam tiste, kar imam gore na kaštu, po zelo ugodni cen. Ja, ja, pa slušte, imam ena tešna strašna lepa kredenca. Ma tešne lepe farbe je enaš, Franca lirna frišna pri farbu, ja. Sej ni kaj zlarabljena, ima le ene 63 leta bijeste. Ja, ja, je dobra hranjena, res. Lihem pant, mala falima, tu ste boste že pa nijegala, ne de, ja, da bo držala okem. Čaki, ki še prda. A ja imam domača slivovo žgajne od našega Franca. Ti zaba ne smiješ prdat, s teba va še nucale. O, Madonna sveta, a ja tole, bova nut, a ja tjele drovo nam kaj strašna neki kapnije, se bova mahre marile žhajnem pa hrjet, tu ste črtite, ja, tu ste naprdam, ja. Pa le prdam, pa še, jema mene lepe duhe hate, ja, ja, satešne bele farbe, mačirne, prkuhane, lihem blek hrje tam narod, nahre prečma. Tu ma, ste tudi ne pa bila, če ne, ne boš nič prdala. Ma ja. Akcija. Reč, ja, pa dva za cena adna, ja. Mamicka, dveh pa nimam, a biješ. Pa sad tu ste se samo kuste reče, ejni. A ja, dobra, ben, pa dvije za cena adna, ja, ben, ja. Dobra, ma tole, mari, zdaj vse jaz nabijem. A biš, ki tudi strašna pašteje, jel di, če mi daš kakšna pika, har? Pika? Pika, ja. Ben, ja, pa še pika dejte, har, ali ki? Ja. Dobro. Ja, tole je das za dan, Smariče. Všavam še kipa pa kličem, pa jutre, a ne de. Ja, ja, hvala lijepa, nasvidenje. Dobro, leti. Madonna, se ti gre dobro tela moderna prodaja, a? Kipi ben. Tele akcije in tole. Sa tole moraš znat zla havariti, a če češ, da kipar daš. Ti, da te nahavarim, en dan sem mahla jet v lekarna, a ne? Sem se mazala s tista arnika, tiste moroide, pa ni več nucala in sem mahla jet pa na druga krema. In ti, pa je bil tam našen mož, je imel puhnanih kremc, je imel, ko se reče, ti smo degustracije, ali našna tešna rič. Ja, ja. No, in pa je bil, pa slušite me, žena. Če se pastela krema namažete, boste videti pa 30 let mlajš. Yes. Ale sem se že kina mala kole. Pa veselila sem, je že hmalo vzjela, pa sem se zmislila. A ne, mena boš ti, a kruh prinašu, ne, 30 let mlajš. Že ko sem kina mladosnica, če imela še 30 let mlajš, sem še penzije na boje dal. Ja, bejš. Raj sem kole mala na hubana in kustem pa pr Saudih. Bejš. A, bideš. Bejš, zdaj prhadičeh, ja, ja, tole nam nadaje, maru. Nasvidenje! Tam blizu kavca, na ravnici nemi, stoji prijazna vas, bač po imeni. Tam dobri so ljudje, zato med njimi detinstva mojega lepi so spomini.
Vas bač, jaz ljubim te, ker sem tam rojen. Ko te zagledam, si veselo pojem. Do tam je dolga cesta in ima klance. Vse eno rad obiščem svoje znance. Predraga vsa si lepa in pa Zala, ter cirkev Svete Ane, tvoja mala. Na njo obujajo se mi spomini, ko dalec sem v svoji domovini. Na gričku Sveta Barbara nas kliče. Niste več čili, se spočite. Tam gor pri zidu, kjer grobek se še vidi, počivajo mi starši, dragi mili. Zato povem sem vam jaz po pravici, da je najlepša vas tam na ravnici. Kako se vsem dopade in pa meni, pozdravljam te, o vas pač po imeni. Kako se vsem dopade in pa meni, pozdravljam te, o vas pač po imeni. Le najo ne so,
sem vidno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Francit. Praznovanja in presenečenja, ohceti in veselice, voditelji, glasba, ozvočenje in oprema, vse na enem mestu, Društvo glasbenih ustvarjalcev in ekipa gostilne pr Francit. Nič 51 366 666. Granim. Kamen ima lahko svojo zgodbo tudi v vašem domu. Mi znamo s kamnom na vse načine, od zgodbe do sporočila. Kamnoseštvo Granim. www.granim.si 041-625-522. Granim. Vrhunska, kvalitetna okna izdelana v Sloveniji. Prijetna toplina bivanja. Okna Rajmax. Več kot samo okna. Lepota, zdravje in vitalnost potrebujejo oskrbo. Zato poskrbijo v centru Biospektrum. Obiščite jih in poskrbite zase in svoje zdravje. Več na www.biospektrum.si. Pokličite 01-366-3131. Biospektrum. Akcija Pevice oken in senčil, ograj in dvoriščnih vrat. Kliči AMS Design 041-482-063. 041-482-063. Odprite vrata v aktivno življenje in izboljšajte vaše počutje. Fidi Coenzim 10, legenda med Q10. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Agrotech Vrbek, generalni uvoznik za traktore Impodan in Agrifarm. Prodaja in servis kmetijske mehanizacije ter rezervni deli, Agrotech Vrbek pa je zanesljiv partner v kmetijstvu, vinogradništvu, sadjarstvu, komunali in industriji. Traktori na voljo že od 9000 evrov dalje. Več na www.agrotech.si. Ne bankrotirajte zaradi dolge in hude zime. Brez kurjača se grejte in se smejte. Toplotne črpalke, najcenejše ogrevanje. Garantira S&P DOO Kamnik. Telefon 041-579-999. Več na www.klime.si. Rezervoarji in sistemi za deževnico, samočistilni filtri, več različnih tipov bioloških čistilnih naprav, industrijske čistilne naprave, tudi na ključ, ugodno. Pokličite 030-626-715 ali obiščite spletno stran www.vodateh.si. Vodateh, sinonim za kakovost. Zakaj bi plačevali drage terapije za zdravje in odpravljene težav, če to lahko storite sami, z enakimi napravami, Denas? Svetujemo vam, kako jo enostavno uporabljate. Končno si boste lahko zares učinkovito pomagali sami in privrčevali. Več na www.zdravin.si. Pokličite 041-488-379. Francel vidno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Francit. Lipa zelenila je, tam diši čem gaju, s cvetjem me posipala, dejal sem, da sem v raju. Ven je raste zavala, k nebu je visoko, meni pa je do srca segala. Love.
lipica v senco nas vabila, dragim svojim srčeca miljeno hladila. Bratje naši se hlade radi v tvoji senci, prsi čela in glave opletaje zvenci, prsi čela. Dragi prijatelji, jaz se včasih vozim z avto, takole, ko grem na Primorsko po vin, pa se veste, pa tudi kam drugam, no, ampak meni je tako fajn, če me kakšna luštna, taka žametnim glasom prebuja. Ampak za vse to je na tem tolminskem in cerklanskem koncu kriv Ivan Seljak. Ivan, dobrodošel. Alpski val je res ena taka krasna stvar na tem delu, da je prav užitek poslušati. Ja, in že od pol šestih, oziroma od petih zjutraj te prebujajo ja? Naše punce. Ja? Ja. Kakšne so te punce? Mi si vsi poslušalci Lušne. Radija Lušne. Si predstavljamo, da to je ena taka lepa, visoka, blond, dolge lase do kolen, ki se prepognejo maš za dvakrat. Ma vsakem, ma se punce so vse luštne, tiste, ki pa delajo na radiju, pa še posebej. Ja. Ma, nekot so celo mi, so me sprašovali, če imam jaz tako visoke kriterije, ampak mislim, da pač se, ja. ni drugega razloga, kot da... Ja, se vsaka dobro ve, ali je tako. Dobra, ali ni dobra, ne? Ja. Ivan, radio ni hec. Radio je odnos do sokrajana, do soobčana, je prva informacija, vse take stvari... Težko breme je na vaših ramenih. Ja, radio je ena najbolj zahtevnih, pa tudi najbolj prijaznih dejavnosti na tem svetu. To zanesljivo. Ma, jaz se z njim ukvarjam že, mislim, da kar njih 35 let. Še prej sem pa radio sam naredil, kot sem se z radijem začel ukvarjati. Pač to je da moja stroka tist čas. Ja. Ja. Vse te izkušnje se vidi štejejo, ne? Štejejo. Ampak nekaj finega, pa je, vsi se spomnimo recimo takratnih časov, nekdanjih časov, Marjan Kralj, nedeljo zvečer, tak žamaten glas, to moške se pa išče žamatnim glasom, to pa mora biti, ne? Verjetno, ne? Mi smo poslušali, radio je treba predvsem poslušati ne le z ušesi, z dušo. Pravi, in voditelj mora slikati z besedam, to je ene vrste slikar. To je dejansko, ma, vsi mediji so podobni, ampak jaz mislim, da je radio bil eden prvih medijev, elektronskih sploh, ne? Ja. In mislim, da bo tudi zadnji, ki bo odšel z tega sveta, ne? To je če bo kdo odšel, ne? To je zanesljivo, ne? To je najbolj večni spremljevalec lahko doma v službi, kjerkoli ni omejitev, zanesljivo ne tehničnih, ki se danes vse narediti, vsebinskih tudi ne. Seveda, odzad mora biti pa mrgolet veliko, veliko dobrih sodelavcev, ki pa stojijo za njegovo vsebino. Pa direktor, ki ve, ma, direktor je pač od direktorja, ni toliko vsebina odvisna od direktorja. Ampak pač počutje ekipe pa? Ah, seveda, to pa jasno. Ej, direktor je siten. A sem prav prebrala novice? Ej, ko je narobej? Lej, kašen ksiht ima, ne? Mislim, ja. Je, ne? Ampak za mene pravijo, da če neč ne sitnarim, da že nekaj zelo dobro naredim. Odlično. Kako ste pa s policaji, glede na to, da redno sporočate prek radijskega sprejemnika, komandirju, kje so se njegovi zgubili? Mah, jaz mislim, da policija je naš, mislim,
kot po celem svetu zelo pomemben dejavnik, zelo potrebna vsebina in tudi nam predstavljajo del programa. Ma ne toliko v tistem smislu, da bi zdaj, pa ne vem kaj... Pazi, radar stoji tam. To vse objavimo včasih. Ja. Ampak za nas je ta dejavnost bistveno bolj pomembna, da so naši sodelavci bolj v preventivnem smislu. Policist Boris se je zgubil za unom grmovju pa runi cesti. Vse se zgodi, a ne? nismo pa rumeni radio, a ne? Ja, ne, to pa ne. Da bi to počelo. Smučarske informacije, to je po zim ena glavnih tem, ne? Redno. Vsi smučate, hodite na tekme smučarske kot ekipa? Dobro. Ja? Sicer pravijo, da zadnje čase ta šport nekoliko izgublja, verjetno tudi zaradi tega, ker se nasploh v Sloveniji je malo upadlo zanimanje, ni vrhunskih rezultatov. To je bil bistven razlog, verjetno včasih, pa še kaj druga, pa drah je šport, verjetno. Ampak, ni pa razloga, da bi ne bo pa propadil. Ne, en del te mreže Alpskega vala je v Cerknem tudi, ne? Gre pa je smučanje tako, gre za dva radija, ne? Eden je star 43 let, to je bil crklanski, se imenuje še vedno, tist del radio odmev, tolminski je star, verjetno, mislim, da je 23 let, ker nismo nikoli določili točnega datuma, kdaj je nastal, ker je pač nastajal v takih razmerah. Mi smo ta dva radija združili v neko enotno mrežo, danes jo imenujemo Primorski val, pač tak deluje. Je pa zanimiv radio to v slovenskem merilu, je treba poznati to območje, kjer mi delujemo, od Logatca do Trente, ali pa nas se še malo širši sliš, ampak na našem ožjem območju, od Logatca do Trente, to je nekako cesta bivše, pravi nekakšna cesta Keltike, pač Logatec, Robiča, ne. Živi, ne boste verjeli, samo 3% slovenskega prebivalstva. Pa tako velika površina. Ja. Ampak je, na tem območju mora živeti ne le ta radio, ne vem, 5 velikih, močnih podjetij, gospodarskih družb, mora ustvarjati veliko stvari. Na Tolminsko ima, sama občina Tolmin, bivša občina Tolmin je bila največja v Sloveniji, predstavljala le 1% slovenskega prebivalstva. To so danes 3 občine. Evo, vas sva povedala vse tehnične podatke. Ja, ja? Pa vsebinske tudi. Direktor, kdaj posluša konkurenco? Poslušam, včeraj sem bil v Prekmurju. Ja, obvezno. A ta geza poslušam? Udeležil sem se enega srečanja, ja. Ker je tam naš prijateljski radio praznoval celo 55. rojstni dan. Ena največjih prireditev, tako. In sem poslušal 5 radio po pot, gor in dola, ne, zmeraj sledim. Geza se je zeza? Nisem ga včeraj slišal, ja. Ampak se pa poznava. Dobro, odlično. Ivan, hvala lepa za obisko gostilni Par Francet. Jaz sem prepričan, da vsi, ki bomo prihajali na ta konc, bomo poslušali, kaj imate lepega zapovedati in kako lepo za zapet, pa pridemo še kdaj v živo k vam. Predvsem boste v živo, ali ne, poslušati je pa potrebno. Odlično, odlično. Draga družba, mi pa zdajle ne na radio, na televizijo, seveda z glasbo, kakršno poslušajo na tem koncu, tudi na radiju.
Dragi prijatelji, harmonika je moja ljubezen. Ampak moja ljubezen je tudi Nika od Har. Ne? Od Harmo. Ja, Nika, ja. Ne? Od Harmo ostane Nika. Ti si pa Harmo Nika. Tako je. O, super. Veš, kako je to lepo zloženo. Ja, ti si se v bistvu že rodila z sodo, da boš igrala, igrala harmoniko. Povej, koliko pokalov imaš doma? Tri umare, štiri umare. Točno, ne, tako ne. Ma jih je ful. Kar nekaj mislim, veliko, pa ja. Ja. Kar nekaj pa ja. Ja? Si ponosna še na kakšen dosežek posebej? Zelo, ja. Na naziv? Ja. Povej. Dvakratna državna podprvakinja, pa dve zlati plaketi v Ljubečni. Odlično. To je bilo zelo, no. Ma sej, mislim, ja, itak, seveda, v gostilni ti pljoskamo vsi. Hvala. Ampak si imela pa strogega mentorja, ne? Ja. In vrhunskega učitelja. Ja. Ja. Zoran Lupinc. Tako. Zelo fajn človek. Ja, mentor je bil pa Ata, ne? Ja. Ja, on je, je bil. Bil, ja. Ja, tako. Odlično. Zdaj imaš svoj trio, zdaj si že velika, zdaj to že biznis iz tega ven. Poučuješ harmoniko? Tudi. Ja. Tudi. Jaz bi se rad naučil tako na planincah, pa... Viš, kjero bi rad igral? Kjero? Uno, jaz imam pa tako, srčno napako, da imam tudi niko rad. Ja? Lahko se naučiva, lahko. Bomo v gostilni pred Francet skupaj zagrala. Rokomot. Roka? Roka? Komot. Odlično, ja. Izvoli. A, spet jo bom videl. Oh, hvala. Hvala, gostilna pred Francet, da si mi odprla pot do Nike Rutar. Povej, predstavi na hitro svoj trio. Ta fant ja. se kliče Rajko Velikonja, ja, mož. Ja. To je na moj levi strani pa, to, da je mož, to ne rabiš povedati, ker to se mu piše na čelu. Imaš štempilka že, inventar, ko harmonka, ne? Ja, ki še pove maske je. On prihaja s šentviške planote. To je Lili, v bistvu me punca bolj zanima zdaj ta planota. Ja. Lili prihaja, Lili je blizu Lokovca, ne Lili se sem pravila. In igra kitaro, ja. Tako lušno, tako. Ja. Super. Lastne skladbe? Ena ja. Kar je Bogdans, ja. Ena pa je tajkunska. Predstavlja. Dve sta še v bistvu prav tako, no. Aha. Odlično. Delam tudi svoje skladbe, ja. Pišeš pesmi? Ja. Ti jaz kakšno napišem? Tudi lahko. Spomin name, recimo. Hecam padej, te, ne? Padej. A ni fino, ker te malo pohecam, ker vem, da boš imela doma problem? Ja, lepo ja. Je. Jaz se bom pelal domov, ti boš pa živčno vojno imela. Ampak Francej je navihan fant. Tako pač, mamo, nikadej nam zaigraj. Dobre, prosim. Pa možu reči, da nisva nič imela. Se ne rabi vsega vedeti. Nimoj. Draga družba, niga čez dobro muziko in niga čez harmoniko. Gremo na ples! Thank you.
rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci. Praznovanja in presenečenja, ohceti in veselice, voditelji, glasba, ozvočenje in oprema, vse na enem mestu. Društvo glasbenih ustvarjalcev in ekipa gostilne pr Franci. Nič 51 366 666. Ponudba, da dol sedeš. Fotelček, popravila in nove sedežne garniture, fotelji, divani, počivalniki, klopi, več na fotelcek.com. Pokličite 01 756 98 50. Da dol sedeš. Lepota, zdravje in vitalnost potrebujejo oskrbo. Zato poskrbijo v centru Biospektrum. Obiščite jih in poskrbite zase in svoje zdravje. Več na www.biospektrum.si. Pokličite 01 366 3131. Biospektrum. Odprite vrata v aktivno življenje in izboljšajte vaše počutje. Fidikoencim 10, legenda med Q10. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Kdor se zadnji drsa, nadrsa. Vulkanizerstvo Grož napoveduje hladne dni in vroče popuste za skrbne voznike, ki bodo pravočasno ukrepali in menjali pneumatike. Pokličite zdaj, posledic ni. 041 955 137. Posledice bodo 01 561 2933. Grož. Ko imaš vsega dovolj, jo zamenjaš. Nihče ti ni zameri. In uživaš z mlajšo, lepšo, sedežno garnituro Emok. Poglej na emok.si ali pokliči 05 38 000 50. Neskončno lepe. Rezervoarji in sistemi za deževnico, samočistilni filtri, več različnih tipov bioloških čistilnih naprav, industrijske čistilne naprave, tudi na ključ, ugodno. Pokličite 030 626 715 ali obiščite spletno stran www.vodateh.si. Vodateh, sinonim za kakovost. Ugradite kvalitetna in zanesljiva strešna okna Velux. Pokukajte na www.stresna-okna.eu in našli boste odlično ponudbo za vaš dom. Montaža strešnih okn, senčil, solarnih kolektorjev, svetlobnikov, servis in prodaja. Klemen Koželj, SP, 031 452 186. Vam mož še ni zamenjal spalnice, kuhinje ali dnevne sobe? Mi vam zamenjamo vse. Razen moža. Oglejte si jih v salonu Kubus ali na www.interier.si. Pokličite 05 99 55 078. Interier. Zakaj bi plačevali drage terapije za zdravje in odpravljene težav, če to lahko storite sami z enakimi napravami Denas? Svetujemo vam, kako jo enostavno uporabljate. Končno si boste lahko zares učinkovito pomagali sami in privrčevali. Več na www.zdravin.si. Pokličite 041 488 379. Francel vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci.
sploh kaj maramo mi, če smo fantje mladi, če so vdato prmajka, pa gremo še mi. Za ziljo se bodem pobral, najgoršo ziljanko si bodem izbral. Ziljanka ni lepa, pa varžet je lep, je puhen orehov in lešen komis. Ziljanka ni lepa, pa varžet je lep, je puhen orehov in lešen komis. Viš, v takem mrazu se splača malo na ognu pogret. Sam, da ne zagori. Ampak dokler gori ljubezen, vam povem, je to še vse v redu. Danes sem se zaljubil. Res. A ne vidite, kako mi srce gori? Ne vidite. Meni je pa strašno vroče. Ja? Pa ne zato, ker sem je župa pulila tukaj gor. Ampak zato, ker sem videl na tako luštno mladenko, ki ima mlado srce. No, dragi moji, ostanite mladega srca še naprej in v naši družbi še naprej. Sreče želi ženska v sreči moškega, a za srečo potrebna sta dva. Bila sva mlada in nora takrat, poljubljal sem te po tisočkrat, obimal in ljubil, osrečeval, najraje bi svoje srce ti dal. Ali bi me sloh ljubila, če bi dva se poročila, biti z mano srečna bila, če bi si izmenjala prstana. Biti z mano srečna bila, če bi si izmenjala prstana.
hitro minevala. Tudi mi dva sva se našla, malo kaj sva se slišala, v zakon sva vsak po svoje odšla. Zdaj otroci veliki so že, po dolgih si letih poklicala me, v meni zbudila si vihar, kot da šla se ne bi nikdar. Ali bi me sloh ljubila, če bi mi dva se poročila, biti z mano srečna bila, če bi si zmenjala prstana. Domov spet odhajam v mislih pojoč, si spet mene skončno osrečila in jaz sem vesel, da sva se našla. Ali bi me sloh ljubila, če bi mi dva se poročila, biti z mano srečna bila, če bi si zmenjala prstana. France pravi je prijatelj, rad pa mi zovince da. Se s prijatelji usede in se vsakim pokramlja. France vedno rad povabi, konec tedna igrat in pit. Pevce in pa muzikante, v gostilno pr Franci.